Dobrodošli trenovci, s vami sam Djetehnik Impozajan i vrša enem video. Danas imam za vas review nove SteelSeries Rival 3 wireless miške in upam, da boste uživali. Miško so mi poslali SteelSeries Slovenija, tako da prosim, se vete, kaj treba narediti. Followati jih na Instagramu, če jih še niste. Pa by the way, Djetehnik eno na Instagramu, tudi to followati, če še niste. Hvala vam. V glavnem, to je nova SteelSeries miška, ki je zelo, zelo lahka in je brezžična. Se pravi, dve stvari, ki sta meni zelo všeč, ne? V primerjavi z prejšnjo wireless miško, ki sem jo dobil od SteelSeries Slovenija, je ta malce manjša, ampak ne glih toliko, da bi rekel zdaj, da je manjša, ampak je zelo, zelo lažja, kar je tudi cilj te miške. Jaz osebno sem dosti zdaj igral oziroma uporabljal te luknaste miške, veste, ko so pač, sej vsi poznate, in sem se navadil na lahke miške, zato je na težko, res, res zelo težko iti nazaj, zato sem zelo, zelo vesel, da je SteelSeries mi poslal eno tako lahko, oziroma njihovo novo miško, ki je zelo lahka. Tako da, miška ima noter dve tisti mali bateriji, mislim, da so AAA baterije, mislim, da so AAA, se reče, ali nekaj takega, tiste to najmanjše okrogle baterije so noter v miških, take, ko jih date tudi v daljinca noter. In drži tudi več kot 400 ur, tako da več kot 400 ur imate na eni bateriji life, pa jih zamenjate. Lahko polnilne baterije kupite za to. To je to. SteelSeries zraven priloži baterije dve, taki, ko jih imam jaz in še vedno uporabljam, pozajene dveh, treh tednih, kako dolgo imam miško in še vedno dela brez problema, s tem, da sem vsak dan jo uporabljal. Tako da ja. To je bolj kot ne to. Tukaj lahko vidite od SteelSeriesa tale program, v katerem delate noter vse nastavitve, tako kot ponavadi, vse, če ste gledali prejšnji reči, se vete, vse se tu noter da nastaviti. Top program, Engine 3 od SteelSeriesa je tak top. Evo nas v Creative, glih kar igram za to novo miško, tako da bomo zdaj bom malo buildo pa nekaj tak, da vam bom povejo, kakaj so občutki s to miško, neko igraš. Pač všeč mi je, da je miška brezžična, zaradi tega, ker glih lahko pol tak jo premikam kakorkoli jo hočem, veš mi nikoli opala, sem kliknil B. Nikoli me ne zmoti kabel, če veš, kaj hočem povedati, in je tak ful... Tako je ful fajn, zato ker pač imaš neko tako prostost, ko igraš. Ja, anyway, tako sem rekel. Ful je fajn, ker je lahka bolj, pa tak. Še vedno ni tako hudo lahko, ko tiste miške, s kjerimi se navajen igrati, ampak je zelo velik improvement. In mislim, da zato, ker je brezžična. Ok, to je to. Hvala, da ste gledali video. Followajte še enkrat SteelSeries Slovenije na Instagramu. Stisnite like na video, naročite se, če se še niste. Koda G-Technik v item shopu in to je to. Hvala vam folk za support in se vidimo naslednjič. Jaz pa idem zdaj še malo krenkat, ker je zelo fajn s to miško.